Rok za zaključek gradbenih del se že kar nekaj časa podaljšuje. Mi smo kot upravičeno zamudo šteli del postopka za pridobivanje gradbenega dovoljenja. Torej v mesecu septembru bi moglo s tem podaljšanjem izvajalec že zaključiti dela pri zgradnji vrtca. Kot vemo, tega do danes še ni naredil, zato seveda mi uveljavljamo vsa pravna sredstva, ki jih imamo na voljo. Na izvajalce vplivajo tudi z neformalnimi pritiski. In zakaj je pravzaprav prišlo do zamude? Glavnina zamud v tem trenutku prihaja zaradi same izvedbe. Izvajalec ima svojega podizvajalca, ki mu je predal glavnino izvedbe del. Pri njem pa prihaja do težav z cenami, ki jih je seveda ponudil in ki jih verjetno težko uveljavlja danes na trgu. Trenutno so otroci na nadomestni lokaciji v bližnjem plesnem studiu Novo mesto, starši pa so do zdaj pokazali veliko mero razumevanja in potrpežljivosti. Jaz mislim, da res lahko se zahvalim vodstvu vrtca 5&5, da je skušalo narediti vse in zagotovilo lokacijo v neposrednji bližini. Vemo, da so to zelo veliki in prijetni prostori. Prav gotovo nikomur ni vseeno, ali vozijo otroke v vrtec, ki je namenski prostor, ali v nadomestnega, dodaja. Na vprašanje, kdaj bodo vrtec vendarle odprli, pa trenutno župan nima odgovora.